Ej, živijo vsem, v bistvu poročene iz doline Soče, po moje najlepše doline v Sloveniji. Korona me je naučila nečesa, kar me drugi časi niso, in to je, kako lepo je biti doma in kako lepo je odkrivati hribe doline Soče. Splezala sem v vsem tem času vsaj dvakrat na Matajur, pa prehodila cel greben kobariškega stola, kar je trajalo približno 7 ur pa pol. Imela alergične napade, zato ker je narava tako živa in živahna in občudovala barve Soče, ki so se spreminjale celo zimo. Kar se mene tiče, odkrila toliko lepih stvari v okolici Kobarida, kobariške občine, doline Soče, ki jih nikoli prej nisem imela ne čas, ne možnost za to. Dolina Soče je en najlepših krajev, ki jih lahko obiščete v časih, ko razmišljate, kam in ko morda ne morete nikamor drugam.